Meta Skota. In Handanovic odbija. Džaka je preskočil žogo. Cigler in Handanovic na mestu. Dobro. Cesar gre v sprintu nazaj. Handanovic še vedno samir. Vse bolj dramatična je tekma v Bernu. Tule poglejte Handanovića. Najprej enkrat in potem še drugič. Tu je Eren Derdjok. Derdjok strelja, Handanovic brani. Toda napad Švice še traja, Handanovic še enkrat. Pa še en strel na pršine, so še bolj utrujeni. Zdaj kaj sami preigrava, kaj sami strelja. In spet Samir Handanovic. Ja, Derdjok spet u Handanovića, ki je. Slovenija je izgubila 1-0. Gremo še malo v Oslo.